Achtung, nehmen wir. Aktie. Aktie. Gut. Dann bei. Ja, runter. Wer mal durch die Fritt, ja. Nein, nicht wahr, ne? Seht ihr. Luna, назад, назад, Luna. Kože mi se da nobenega ni, da so vas ugrabili. E, vidi kože tukaj, si stank imam z gospodem šoferjem. Dobro jutro. Ja. E, mi se da so vas ugrabili, to je. Ne, zakaj? Kako petirsko pas? Petirsko pas? Ja. Daj, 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 na botni. Na kupi ure. To je šest. Ja. Tako da imamo ipak še s te intervencije. Asi už... Ja, ne bi ti... Ja, ne bi počuvamo. Njega na volku. Možda bi da ti nema. Pa se ne ima, už nekog prostora tko da... Dej, dej ga radi. Dej, šifri že bi ga red predstavio. Pa ampak koj na koj, makam da zivao da... Tu na pet. On pa ti sam dobro stao, ko vidim da ima to stalo da.
Moram pet malo počakati.
gumi pa enkrat ne. Imate akcijo danes? Kajšno. Na veliko še.
Ma sem šel pogledat. Tole mašino sem gledal tele zune, ovo pa je... Aha, ja, ja. A što te imate pod uzvarom? Veda. Kon. Vamo, vamo. Čist prosim. Veda. Bi bilo ovo čist drugo zvodbo. Vidiš u rapu da prišao. Aha, ja. Ja sam vse razmislio, no fajn bomo se zavrati. Policija pa upravljena enota, ne upravljena enota, doj še. Crni? Aha, meni? O, meni pa je ovdje nekome crni. Kule, jaz bom vam škole povedat. Vodja, se pravi, vodja izmene, ki je bil takrat prisoten na intervenciji, Primož Šifrer je pristojen na bolniški. Žal. Ne, vse danes? Danes je mogel biti v službi, pa vem, da je namestnik. Danes je njegova izmena. Tako da žal ga ni. Zdaj sem videl z njim slišala, mi je podal vse informacije. Tako da zadeva iz naše strani je sledeča. Mi smo bili 11.1. ob 18.35 preko regijskega centra, koliko je pač neka stalnica. Tako, 11.1. je bilo? Ja. 18.35. Tako. Ja, ti bi bili tako, ja. 18.35 smo bili mi obveščeni, da je von po nevarni snovi, v Novi Vasi je 35, 39 oziroma v okolici tega naslova. Yeah. To so mi obveščeni. Sprav, prvi nas je regijski center je nad nami, se pravi, en šupviši in imamo pač tako navada, on nam da alarm. Tukaj z... Jaz sem 30.113. Tam sem tukaj nekaj, poslušte mi do konca. Potem je zdaj stalni taj, tako da policija, če ste pisali, ja, policija preveže na klica, oziroma bom je on pobral podatke na policiji, in posredoval potem v regijski center, koliko gre nekaj postavljena praksa oziroma tudi pravilno. Kot sem rekel, regijski center je bil na sprožnji intervencije, bom po nevarni snovi Nova Vas 35, 39 oziroma okolica v teh hiš. Mi smo izvozili pri nas z klasičnim izvozom, to je pri nas poverniško vozilo in pa orodno vozilo za varstvo okolja. To ga imenujemo, tako je pač uradni naziv tega vozila. V tem vozilu noter imamo od detektorjev, črpalk za prečrpavanje nevarnih kemikalij, nevarnih snovi in tako naprej. Se pravi, potem plinotesne obleke. Se pravi, vozilo, ki je namensko za... Radio, kemično, biološki napad, recimo. Tudi. No, bolj ga ni. Tudi. No, to, vse to. Vse te stvari imamo. Okay. Vse te stvari imamo. Tako da mi smo prišli, tudi na kraj in pa z svojimi detektorji pomerjali prisotnost nevarne snovi, ki je bilo rečen nevarna snov, kakšna bi to bila. Z temi eksplozivnimi, z eksplozimetri merimo prisotnost kisika, monoksida, eksplozijskih plinov in vsi te parametri so pokazali nulo,
Zato so naš pač rekli, da nevarnosti ni, da se gledali okolico. Kemikalije nisem bila. Kemikalije ne. Da se nekaj kemikalije bila. Zrečen je bilo, anonimni klic je sprejel OKC o nevarni moteči snovi. Ne, to pa niso moje besede. Kuj je bilo javljeno iz regijskega centra? Ne, hočem na sodišče, da posnete se vrti. Zubom tako da nekaj tega, da. Ne, samo oni so vedko sodno, vse je dobro, delamo. Ne, tega jaz ne moram zahtevati. Ne. Tako da mi smo, se pravi, s temi našimi detektorji smo to zadevo pomerili, ker je bila prisotnost nična. Smo pač tudi policistom povedali, da je prisotnost tih eksplozijskih plinov in tako naprej je nična in pa da, je prisotnost kisika, koliko mora biti, 20,9%, COO-ja ni bilo zaznati, tako da smo se mi v bistvu obrnili in pa šli. Policaj povedal, da z naše strani nevarnosti ni zaznati in smo se obrnili in šli. Koliko ga naredimo na kar neke intervencije, se pravi ustaljen postopek. In za te meritve verjetno tudi na lokaciji recimo 200-200 metrov po ure? Ne, po ure ne, tu to detektor je takoj pokaže, če je točna nevarnost. Moram pa je blagosloviti, in to je sam za vas, to je mogel zapreti te bandite, ki to ne prodajajo. Kako mesto? Jo, od tam se mi je gledal poročila, pediatrija, pediatrija pa ena z ministra, ki je to dosto debelje. Piše pa, tako šolo pogledati, ko je avtomatik sam pogledal. In še to brez neobdavčeno, to je sploh naj govoril. Zdaj tega lahko znaš. Ne boš tega. Cista je pošla, ampak še znaj je to. Čak ima mleko. Aj, čak se ne, samo. Že je prazen. A je lončko? Ne. Čak, jaz sem zdaj pripisno, ne vidim, no. 0,5. Mogo odšli. Kaj je, ne? Malo. Maj, vidiš. Kračko, kračko. Na desni. Desnici. Ja, pesnica, ja. Ti sem jo prejmenoval resnice. Ja. To bi se stiste pomisli, to neče? A to je reka to? Drgače, na Primorskem je. Kjer konc? Sam jaz nisem iz Primorske. Jaz sem izvor iz Bosne, drgače. Iz Bosne, kjer bi konca? Kaj te pak je znam? Še Beneđe, da vam da iz Bosne. Doboj, recimo, ima več. A Doboj? Ja, šel sem jaz Gradiško, jaz sem šel čez celo Bosne. Enkrat. Po pojeli že dobre. Ali mi smo igrali? No, še fotel je prišel s 16. Ampak tako, prvotno je pa on iz Bosne. Veselic. Veselic samo. Mora biti akcija, ne? Jaz sem od njem prodavanje, ne reči. Od majhnega je spoda, veš nekaj, ne? Pa te kar nekako potegne, tako da... Zdaj ti mene veliko delaš, da jaz se moram izobraziti. Čakaj se. Pa dejaj, je višta. Ja. Ta Slovenija je tako... V Krče si už manjšel prej. Na nulo bom dal. Ta Slovenija je tako Jugoslavijo malo. Vse, tukaj. Sam zdaj se zdaj to že rabijo, kot ja se tako zimeješ. Ne, že kar tudi nas. Ne, da je to izmer, kot kar... Ne, da je to izmer, kot kar... Američan? Jaz sem pa direktni... Pa malo smo usumljiv, da se nas pijeca, veš? Jaz sem direktni policijsko postaje, da se vaš tega ne bude. Pa reš kaj, kaj? Pa vaš, te da biš? Ne, znač, tam niti bi nekaj pomagal. Oni ne vejo, za kva sem jaz sposobljen. Sploh ne vejo, kako sem direktni.
Kar je pa dodatnih, pač teh
ventilov, pa teh trpari, moraš pa ti gune v zgovorne službe klicati. No, ne, ne moreš iz to se privati, še to. Ne, ne, si se, se pride v nekaj dežurnimi, sigurno. Kar je tega plina, pa tega elektrike, ta vode, prhaje. Kaj pa elektromagnetno sevanje, se to že meri? Tudi. Se imamo še nekaj. Ja, pa bo te spuštali pravce. Do koliko veš, bo te spuštali še? Frekvence. Planet raznese. Nek so moji fanti, moji. Zelo bojo, če bilo se dobro pade. To pa čistit let. Kanti je, tudi vaša jajca so ogroženi. To neplodno smo zvuča. Ja. Jaz sem ne morem drugač povedi, koliko je ti na oseben odnos pride. Ne, ne, sam. Ališ? Ja, malo se pogovarjamo od sebe, fanti. Ja, mislim, da lahko govorimo. Ne, pa pa dobro razumem, slišam. Ne, sem se bomo skrp pogovarjamo. Ej, tu je domarjena. Tudi dešarca sem šel pisarna, zlokica, to novo jaz. Ne, ali što je veš? Jaz imam rešitev za še vedno. Popravljam, ne, sej, ena beseda nisem zastavljen. Mah, vse lahko veš, kaj si zamisliš. Ne, tudi tako, ne, s tistim načinem, da ti nekaj dosegu. Mrske reče, ma se hvaje en glas pomeni. Ne, da li, gledaj, sej, a ne, ti šel tudi, delaš posebej, zemlji cegno začneš, ne. Prav. Pa nalagaš, ne. Marko, prav razmišljaš, makaš si, a ne? Da se, ampak res počas, ampak no. Prav. Uživat moraš vsemu, kar delaš. Ne smeš biti prisiden. 10 gram, prosim. Zvečer boš mogel po RTV Slovenije, veš? Ja, Sašek Klic, Marko. Gospod Sašek Klic, vrdi, no? Ja. Ja. Ne, to je bilo pa čist neki družnja. To pa ni bilo veze z vašim dvigalom. To je bilo... To je bilo čist delavenca, to je bilo čist povoren dvigal. To ni nič. On je mu ta dvigal za stvari, za gume gor pa dolgo, zato mi tam se je nekaj podrknil, tako da ni to sploh, ja. Ja, malo, ampak je se uredila dvigal. Ja, to je ta dvigal, ni. Ja, ne. Ja, ni stalo nič povedal. Ne, to ni nič od tega dvega, ja. Tako da to je bilo čist tako delavnica, ne. Ja, čist tako. Prav, nekaj. Ja. Ne, ja, sem to te že obvestil, če bilo to. Sve za to, ja, to te že obvestil. Ne, nič, tako da to je bilo čist nekaj. Hvala, nekaj, ajde, čao. Ajš, se skrbil neko novo, še dvigala, ajš, ne tako. Tako ne skrbil, ne. Ja, zelo se tjena na telefonu mi gleda.
Hvala, Lunca. Glavno sem jo naredil z zasedo na gasilski postaji. Pa sem jim spizdo. Gasilce, podale ne bomo sploh ne vejo, da sem.
Jaz sem vse, kar hočem, fantje.